Gledate Temo dneva na Novi 24TV. Z vami je Luka Svetina. V Temi dneva preklic vize prvemu tenisaču sveta Novaku Džokoviču zaradi neveljavne zdravstvene izjeme je sprožil diplomatske napetosti med Avstralijo in Srbijo. Igralec je v karanteni, njegov izgon iz države naj bi bil kljub pritožbi na sodišče neizogiben. O ozadju sage okrog številke ena svetovnega tenisa, nocoj športnim komentatorjem in novinarjem Markom Hrastarjem. Slovenija se je po uspešnosti spopada z gospodarskimi vidiki pandemične krize na lestvici, ki so jo pripravili pri uglednem britanskem tedniku The Economist uvrstila na drugo mesto, pred njo je končala samo Danska. O razlogih za ta uspeh z ekonomistom, nekdanjim finančnim ministrom dr. Janezom Šuštaršičem. V studio pa prihaja tudi aktivist Vili Kovačič, ki bo pojasnil, zakaj sta z novinarjem Luko Peršem na ustavno sodišče uložila pobudo za ugotovitev proti ustavnosti delovanja političnih strank, levice in socialnih demokratov. Dobar večer. Oddajo začenjamo športno temo. Preklic vize prvemu tenisaču sveta Novaku Džokoviču zaradi neveljavne zdravstvene izjeme je sprožil diplomatske napetosti med Avstralijo in Srbijo. Srbskega predsednika Aleksandra Vučića, ki je bil tokrat brez dlake na jeziku, skrbi, da se bo politično izživljanje, kot se je izrazil, nad Novakom nadaljevalo. Nad športnikovo željo je posredovala tudi srbska premijejka, ki je avstralske oblasti prosila, da Džokoviča premestijo v drug hotel. V Beogradu so priredili protest v podporo srbskemu teniškemu asu. Stališče avstralskega premijeja Scotta Morrisona pa ostaja nespremenjeno. Pravila veljajo za vse brez izjem. Necepljene osebe lahko v Avstralijo vstopijo le, če spadajo med zdravstvene izjeme. Spomnimo, po večurni drami na letališču v Melbourne so se avstralske oblasti včeraj pozno zvečer po našem času odločile, da prvemu tenisaču sveta Džokoviču ne dovolijo vstopa v državo. Srb se je pritožil in čaka na odločitev v imigrantskem centru. Džokovič se je, po poročanju tujih medijev, zanašal na dejstvo, da je COVID-19 prebolel, a avstralska vlada te izjeme ne priznava. Džokovič je sicer predal dokumente dveh neodvisnih komisij o zdravstveni izjemi za cepljenje, vendar avstralski mejni organi trdijo, da ni predložil vseh potrebnih dokazov. Srbski igralec bo ostal v državi v karanteni do zaslišanja na sodišču, a možnosti za uspeh pritožbe so po poročanju tamkajšnjih medijev praktično nične. V najslabšem primeru bi lahko Džokoviča, tako pravijo avstralski mediji, doletela celo triletna prepoved vnovičnega nastopa v Avstralijo. No in zdaj se nam prek video povezave oglaša športni novinar in komentator televizije Sportklub TV Marko Hrastar. Lep dober večer. Dobar večer. Kje se torej zdaj nahaja Novak Džokovič? Ne? Mediji pišejo v imigrantskem centru, spet drugi poročajo, da je v nekem hotelu v samoizolaciji. Skratka, kje je točno zdaj Novak Džokovič, glede na to, da se je oglasil celo srbski predsednik, ne, Vučić, ki želi njegovo premestitev v lepši hotel? Ja, v bistvu je in eno in drugo. Ne? Ta hotel, v katerem je on nastanjen, je hkrati center za imigrante. Ne? In kot poročajo srbski mediji, predvsem pa tudi njegovi sorodniki, torej sorodniki Novaka Džokoviča, tukaj gre za brata, mamo, očeta, njegovega strica, so razmere tam katastrofalne. Ne? Predvsem mama je rekla, da živi med žuželkami, da je hrana za nič, da brat Džordža se je oglasil in rekel, da ne more spati, Novak, skratka, živi v razmerah, ki ne pritičajo nekomu, ki je številka ena svetovnega tenisa. Ne? Zdaj, zelo različna so si poročanja medijev. Ne? Najprej je bilo rečeno, da naj bi dobil potrjeno medicinsko izjemo dveh neodvisnih avstralskih zdravstvenih komisij. Zdaj, očitno se je oglasil tudi premije Avstralije, pravi, da bi moral predložiti nedvoumne dokaze, da izpolnjuje zdravstveno izjemo, po drugi strani, da je narobe izpolnil vizum. Kakšna je resnica, kje se je torej zapletlo? Ja, drži. Novak Džokovič je dejansko zaprosil dva različna organa, zdravstvena organa za zdravniško opravičilo. Na spletu, če malo pobrskate, boste videli, da obstaja pet izjem, ki dovoljujejo to zdravniško opravičilo, torej dodelitev tega zdravniškega
opravičila, torej tudi tistim, ki naj ne bi bili cepljeni. In zdaj zaplet je pa nastal pri tem, ker teh zahtev je bilo na Teniško zvezo Avstralije, torej Tennis Australia, poslanih 26, nekatere so odobrili. In tukaj gre za neka dvojna merila, ne, ker vsaj tri ta zdravniška opravičila naj bi bila odobrena in tri osebe naj bi že prišle v Avstralijo, Novak Djokovic pa ni prišel čez carino. Ne. In tukaj zadeva Srbe še najbolj boli in gre, v bistvu, če je to res za neko hinavščino. Ja, tukaj je govora predvsem o tenisačih, ki niso cepljeni zaradi takšnega ali drugačnega razloga. Zdaj izjemne, ki si jih omenjal, Marko, ne bi bilo 23. Tudi premier Morrison ni zanikal, da to ni mogoče, da so nekateri prišli skozi carino, drugi pa ne. Ampak kako je mogoče, da se to zgodi, ne? Da recimo neki morda manj znani povprečni igralci pridajo na turnir, obtiči pa na takšen način svetovna številka ena tenisa, ne? Ja, se tukaj prideva pa do srčike problema. Ne? Zakaj se je sploh to zgodilo? Novak Djokovic je delno tudi sam kriv za to, kar se mu je zgodil, ker je javno objavil, sem na poti v Avstralijo, prihajam. In tukaj gre pa tudi malo za politične igrice. Ne? Avstralci, je treba vedeti, imajo čez, mislim, da 4 mesece volitve parlamentarne. Tisti, ki podrobno spremljate politiko, veste, da imajo Avstralci 2 glavni stranki, nekako tako kot v Ameriki, demokrati pa republikanci, so v Avstraliji liberalna stranka pa laboristična stranka in trenutno vlada liberalna stranka Scotta Morrisona. In to je seveda poceni nabiranje političnih točk za čez 4 mesece, ker na vse zadnje je Avstralija nek narod, ki je bil najbolj strogo zaprt, vsi verjetno tudi berete o tem, da ne bi bili okoli 90% precepljeni. In zdaj, če si ti nekje doma zaprt, če ne smeš nikamor, če ne smeš niti na rojstni dan od prijatelja, če ne smeš na poroko, če ne smeš praktično se sprehajati po ulici v totalnem lockdownu, potem ti pa pride en športnik, profesionalc pred tvoj prag in da bi ga pa spustil noter v državo, se ti pa to za malo zdi. Ne? In tukaj jaz mislim, da tudi take informacije sem dobil od srbskih komentatorskih pa novinarskih kolegov od sportkluba, gre dejansko za nek politični manevr. Ne? No in Srbija in Avstralija, tako beremo, sta se zapletli celo v neke vrste diplomatski spor, ampak kje se po tvoje to lahko konča? Ne? Avstralijski mediji pišejo, da prav veliko možnosti, da bi ta pritožba Djokoviča uspela, niti ni. Ja, zdaj zadeva je šla na sodišče in kolikor poznamo Novaka Djokoviča, še posebej tudi tisti srbski kolegi, ki so bili v osebnem stiku z njim v zadnjih letih, pravijo, da Novak Djokovič najbrž sploh ne bi ostal v Avstraliji, ampak bi se pač obrnil in odšel nazaj domov, oziroma v Evropo, če se mu ne bi zdelo, da bo uspel. Ne? In on je verjetno se tudi posvetoval z neko skupino advokatov svojo pravno službo, ki mu je svetovala, da pa mogoče nekaj odstotkov možnosti pa obstaja, da bo se zadeva obrnila njemu v prid in zaradi tega je on tudi požrl to, da je sedaj tam v imigrantskem centru z žuželkami, kot pravi njegova družina in v umazaniji in v katastrofalnih razmerah. Ne. Zadeva naj bi epilog dosegla v ponedeljek, lahko pa tudi že prej, ampak glede na to, da je ni čez vlado, ne, in je vlada tista zadnja, najvišja inštanca, je pa zelo malo dvoma in tudi Srbija sem dobil od kolegov takšne informacije, da ne gre računati s tem, da bi pa Novaku Djokoviču na koncu vsem odobril vstop v Avstralijo. Opcija je seveda ta, da sodišče zadevo ovrže in podaljša ta sklep vlade, ker bi potem anulirala tisto, za kar se je premier Scott Morrison kot čelo avstralske politike odločil in potem bi Novak Djokovic vsem lahko nastopil na Australian Open. Ne? Ampak zaenkrat pa kaže, da se to pač ne bo zgodilo. Ja, dotakniva se zdaj še športnega oziroma samega ekonomskega vidika te sage. Ne? Kaj bi pomenilo odprto prvenstvo Avstralije brez svetovne številke ena v tenisu, brez 9-kratnega zmagovalca, najuspešnejšega igralca na tem turnirju? Ja,
Australian Open brez 9-kratnega zmagovalca in odprtega prvenstva Australije 20-kratnega zmagovalca turnirjev za Grand Slam, vsekakor je izguba. Ne. Kdor se s tem ne strinja, pač ne spremlja športa, ne spremlja tenisa. Dejstvo je, da vsako tako ime da neko dodatno draž tekmovalnosti, zanimivosti, tudi če nekemu posamezniku sama igra, slog igre Novaka Džokoviča ne leži, ga ne navdušuje, gre pa vseeno za tekmovalnost. Ne. Več imaš zbranih močnih imen, večja je tekmovalnost, večja je napetost dvobojev, večja pogledanost, več je sponzorjev, več prodanih vstopnic. Ne. In zdaj, če Novaka Džokoviča ne bo, sta za moje pojme, kolikor spremlja pač tenis, glavna favorita, samo dva, Aleksandar Zverev pa Daniil Medvedev. In tudi stavnice so se že na tak način pripravile. Je pa škoda tudi zaradi tega, ker če bi Novak Džokovič nastopal, ne, potem bi imeli vsaj dva tenisača na tem tekmovanju, ki se potegujeta za 21. Grand Slam. Trenutno imamo pač, verjetno tisti, ki podrobno spremljate tenis, veste, tri take tekmovalce, Roger Federer, Rafa Nadal in Novak Džokovič, so vsi poravnani na 20-tici in če bi vsaj Nadal in Džokovič skupaj tekmovala na tem turnirju, bi bilo to vse toliko bolj zanimivo. Ne. Zdaj pa pač, če Novak ne bo nastopil, bo pa samo Rafa Nadal. Bomo pa pač njega bolj spremljali. Ne. Ja, kot si omenil, ne, trije so pri tej magični številki 20 Rogera Federerja, tam ni zaradi poškodbe. Ampak morda samo tole vprašanje, ko si ravno omenil Rafa Nadala. Ne, niso Džokovičevi tekmici ravno stopili v bran, ne, Srbu v tej sagi. Ne. Tudi Rafa Nadal je dejal, pa se je Džokovič dolgo časa vedel, kakšna pravila so za stop v Avstralijo. Ne. Ja, tukaj bite pa mečkan popravo, no, da nekateri tenisači so stopili v bran, recimo Sergej Stahovski, ukrajinski tenisač, dost znan, tudi recimo leta 2012 je Rogerja Federerja premagal v Wimbledonu, je stopil v bran prek družbenega omrežja Twitter, zapisal, da je to ena velika krivica. Potem tudi Daniil Medvedev je zapisal, da če Novak Džokovič ima dejansko opravičilo, torej zdravniško opravičilo dveh različnih zdravstvenih panelov, potem bi se mu enostavno moral dovoliti za vstop v Avstralijo. Rafael Nadal je pa to pa drži, dejal, da po eni strani Novaka Džokoviča razume, ampak po drugi strani je pa svet preveč dolgo trpel in je Novak Džokovič točno vedel, s kakšnimi konsekvencami se bo moral soočiti in zato podpira odločitev avstralske vlade. Ja, in če zaključiva tole debato, ne, z vprašanjem, če Džokovič ne bo igral na tem turnirju, kaj bo to pomenilo za njegovo kariero? Vemo, da je star skoraj 35 let, ne, da prav veliko priložnosti verjetno ne bo več za 10. naslov v Avstraliji, glede na njegova leta, pa tudi to, da bi prehitel, ne, Nadala in Federerja in prišel do te 21. zmage na turnirjih velike četverice. Ja, jaz zadevo vidim še nekoliko širše. Ne. Govori se o tem, da če ti zavrnejo vizo na avstralski meji oziroma na avstralski carini, potem ta vizum 3 leta ne velja. To pomeni, da verjetno do konca svoje kariere Novak Džokovič ne bi smel nastopati na odprtem prvenstvu Avstralije, kot tudi na vseh turnirjih, ki so v Avstraliji. Čeprav z njegovim življenjskim slogom in zdravim načinom življenja bo mogoče vztrajal celo do 40. leta ali še več, je zelo tekmovalen, tudi on namerava mogoče pač podaljšati svojo kariero, je pa vprašanje, koliko bo koliko konkurenčen bo ob raznih mladih imenih, ki prihajajo, recimo Alcaraz, Sinner in tako naprej. Problem bi jaz pač postavil nekoliko širše. Ne. Novak Džokovič ne bo imel verjetno problemov samo z nastopom v Avstraliji. Tudi Francija najbrž pripravlja neko zakonodajo, pri kateri necepljeni in Novak Džokovič predpostavljamo seveda vsi, da ni cepljen, glede na to, da se glede te teme noče nekako izjasniti. Ne? In potem, če ne bi mogel nastopati niti v Franciji, pa potem niti v Veliki Britaniji, kjer je Wimbledon, pa niti na US Openu v Flushing Meadowsu poteka zadnji Grand Slam sezone, torej v ZDA,
potem bo imel pač zaprta vrata na vse štiri Grand Slame in potem enostavno ni v poziciji, da bi lahko nabiral še kakšen dodatni Grand Slam. Ne. In se bo pač vse skupaj zaključil pri 20-ih. Ne. Upam sam, jaz sem pač športni zanesenjak in seveda upam, da bo nastopil. Ne. Kaj bo pa dejansko realnost, bo pa povedal čas. Ja, ne na zadnje ga imajo zelo radi tudi navijači v Rod Laver Areni. Ne. Marko, najlepša hvala za tvoja pojasnila. Hvala, Luka. Nasvidenje. Vili Kovačič in Luka Perš sta na podlagi nedavne odločitve Evropskega sodišča za človekove pravice v primeru iz Romunije na ustavno sodišče vložila pobudo za ugotovitev protiustavnosti delovanja političnih strank Levice in Socialnih demokratov. Ker bodo parlamentarne volitve čez 4 mesece, je po njunem mnenju nujno, da za ohranitev demokracije in miru v Sloveniji ustavno sodišče o pobudi odloči najpozneje v 1 mesecu. Prepričana sta, da se bodo le tako v primeru ugoditve pobudi tudi na levi sredini, pa tudi širše, razvile demokratične stranke. Pobudnika ustavnemu sodišču tako predlagata, da v imenu vladavine prava, ki je zavezojoča platforma vseh članic Evropske unije, slovensko ustavno sodišče sledi Evropskemu sodišču za človekove pravice, ki je novembra letos pritrdilo Romuniji. Pobudo je podpisalo tudi 6 somišljenikov, od tega 3 poslanci prvega sklica državnega zbora iz leta 1990. Vlagatelja še pojasnjujeta, da so socialni demokrati pravna naslednica teh organizacij in da se stranka SD sploh ni distancirala od nekdanje zločinske zveze komunistov. Stranka SD pa z mnogo ravnanj celo izrecno izkazuje ravno obratno. Stranka Levica pa po drugi strani v svojem programu, objavljenem na spletni strani stranke, tako pravita, piše: "Ne delamo si iluzij, da bi se lahko ekosocializem organsko razvil iz kapitalizma. Citiram, kapitalizem je treba odpraviti, lastništvo podjetij bomo prenesli v roke države in lokalnih skupnosti ter ustanovili delovske, kmečke in potrošniške zadruge." No, na studiju zdaj pozdravljam gospoda Vilija Kovačiča. Dobro večer. Dobro večer. Kako je prišlo do te ideje, da z novinarjem Peršem torej podata to pobudo na ustavno sodišče in kakšne možnosti za uspeh po vaše imate? Ja, poglejte, do te pobude je prišlo spletom okoliščin. Okoliščine pa so, da je letos, novembra, bil na Evropskem sodišču za človekove pravice izdanen sklep, ki pravzaprav navaja k temu, da se neka taka zadeva zgodi, kot se je. Bom navedel primere oziroma podlage, ki nas opravičujejo, da to počnemo. In da v slovenskem prostoru obudimo to, kar absolutno manjka. Leta 2009 smo mi sprejeli resolucijo o evropskem spominu in proti totalitarizmom. Leta 2019 je bila ta resolucija ponovljena, obnovljena. Ampak kot da se nič ni zgodilo. Leta 2019 je šla gladko mimo. Ne? Ta romunska zadeva pa je pravzaprav povod za to, da se ta spomin začne obujati, tako kot je potreben. Kaj ti pri nas delajo stranke ravno proti temu. Na levi strani namreč stranke proti temu, kar bi morali po resoluciji Evropskega parlamenta sprejeti. Leta 2019 je bila resolucija sprejeta z soglasjem vseh poslancev, razen Milana Brgleza. Milan Brglez je bil, mislim, da vzdržan, drugače je bilo pa glasov za sprejeti te resolucije še nekoliko več kot prvič leta 2009. Ampak po vašem, kakšne možnosti imate za uspeh? Zdaj, vi ste v preteklosti z nekaj pritožbami na ustavno sodišče že uspeli zrušiti, ste celo Cerarjevo vlado leta 2018. No, tokrat so nekateri pravniki, recimo gospod Zagvarc, prepričani, da ta odločitev pravzaprav ne more imeti kakšnih resnih posledic za slovenski pravni red. Ne? Seveda ne za pravni red, ampak za spomin na to, kaj je treba narediti. Po evropskem pravu, po evropskih resolucijah, gospod Zagorc bi kot pravnik pa že mogel to poznati. Ne? In to je poskus minimalizacije tega vprašanja. Mislim, da prej ali slej bo spet udarilo na dan, če ne bo zdaj do konca, bo pa čez nekaj časa. Moram pa povedati eno zadevo, ki je pomembna.
da nisem jaz tu sam, niti ni Luka Pejoš sam, da je tukaj več ljudi, so med njimi tudi trije poslanci z prvega sklica državnega zbora in civilna družba, državljani, ki se tega problema zavedamo. In slovenska situacija je, da niti prve resolucije, niti druge resolucije nismo sposobni sprejeti. Gospod Kovačič, zdaj, ko govori o romunskem primeru, je šlo za stranko v postopku, postopku registracije, ki na koncu ne, ni bila registrirana. Mi pa tukaj govorimo o strankah Levica in SD, ki sta dve parlamentarni stranki in ta trenutek na levi po javnomnenjskih raziskavah ta hip najmočnejši stranki. Ne? Prepovedati, to bi bilo kar precejšen škandal. Ne? To, ja, seveda bi bil škandal. Se to ne gre za prepoved fizično, da ne bojo več mogli eksistirati, ampak da spremenijo svoje stališča in da se ne klanjajo zločincem. To, kar zdaj javno in celo s svojim velikim ponosom do tega počnejo. In skrajni čas bi, da spremenijo svoje ravnanje, ki bo evropsko, ne pa antievropsko. Predvsem govorim o tem v stranki SD, kjer je Tanja Fajon kot evropska poslanka Mende vedla, da je takrat leta 2019 tudi ona podpisnica te resolucije. Ampak seveda njihov spomin je zelo kratek. Žal, tudi zato so take akcije potrebne, da se ta spomin obudi. Ali boste vztrajali in šli vse do Evropskega sodišča, če vam ustavno ne bo ugodilo? Veste, da. Na vsak način. Sej ravno Evropsko sodišče je pravzaprav tist motiv, ki nas pele do tega, da pridemo enkrat do pravične sodbe v takih primerih. Bo pa seveda zadeva malo dlje trajala. Ne? Mi pa zdaj v tem primeru pozivamo Ustavno sodišče Republike Slovenije, da to v enem mesecu reši, to bi lahko rešilo, to ni noben težaven pravni problem, ampak če je njihova zavest in če je volja, to zlahka naredijo. Bi pa verjetno, ne, če bi Ustavno sodišče vam ugodilo, ne, vplivalo na razmerje moči pred naslednjimi parlamentarnimi volitvami. Ne, to bi bil pa kar zanimiv poseg. Ja, verjetno bi res bil. Verjetno bi res bil. Ampak tudi oni imajo možnost, da se rehabilitirajo kot tisti, ki so zdaj promovirali nasilje, ki slavijo nekaj, kar je protievropsko in te resolucije morajo končno tudi vsi naši poslanci, ne glede na stranka, so leve ali so desne, začeti upoštevati. In to, čeprav ne, se bo njim poznalo na evropskih volitvah, če zdaj ne. Ja, bomo videli, kaj se bo zgodilo. Gospod Kovačič, najlepša hvala za obisk v našem studiju. Ni za kaj. Nova tema. Slovenija se je po uspešnosti spopada z gospodarskimi vidiki pandemične krize na lestvici, ki so jo pripravili pri britanskem tedniku The Economist, uvrstila na drugo mesto med 23 izbranimi članicami Organizacije za ekonomsko sodelovanje in razvoj. Pred njo so pri Economistu po 5 uporabljenih merilih uvrstili samo Dansko. Analitiki uglednega liberalnega britanskega tednika so za razvrstitev uporabili 5 meril. Primerjali pa so vrednosti v zadnjem četrtletju 2019 in v tretjem trimesečju lani oziroma v obdobju, za katero so na voljo zadnji razpoložljivi podatki. Prvo merilo je realna rast bruto domačega proizvoda, druga realna rast razpoložljivega dohodka gospodinstev, tretje rast tečajev delnic po najbolj relevantnem borznem indeksu, četrto rast investicij v osnovna sredstva in peto rast neto javnega dolga v deležu od BDP-ja. No, čez gospodarskih krogov na račun slovenske vlade prihajajo pohvale, pa ima svoje videnje stranka socialnih demokratov. Iz opozicije namreč sporočajo, da podatki Economista niso točni, da Slovenija ni med zmagovalkami epidemije COVID-19, da ima preveliko število žrtev in gospodarske rezultate, s katerimi da se ni zahvaliti. To obdobje pa da bo končala z javnim dolgom okoli 80 in več odstotkov BDP-ja. No in na video povezavi imamo zdaj tudi nekdanjega ministra za finance, sicer ekonomista dr. Janeza Šuštaršiča. Lep, dobro večer. Dobro večer. Članek v uglednem The Economist Slovenijo uvršča med zmagovalke
epidemije, ne, kjer so v bistvu analizirali najbogatejše države in njihov odziv na epidemijo. Vi ste verjetno ta članek prebrali. Ne? Kje so pa vaše zasluge, te glavne zasluge, da je Slovenija uvrščena tako visoko? Ja, zasluge so pač po mojem v ustreznih ukrepih gospodarske politike v času epidemije, in ki so pač vplivali na te kazalnike, ki so v tej primerjavi zajeti. To so pa glavno gospodarska rast in dohodki prebivalcev. Pa seveda koliko se je država zadolžila, da je to dosegla. Zdaj, odboj najbogatejših držav po recesiji je bil leta 2020 neverjeten, ne pravijo pri The Economistu, in da so bili mnogi presenečeni, kako veliko držav ima ta trenutek rekordno nizko brezposelnost in visoko gospodarsko rast. Torej, ni tukaj samo primer Slovenije. To je, moram reči, nekaj, kar smo ekonomisti pričakovali, pa nismo mislili, da bo pandemija trajala tako dolgo, kot traja. Ampak že na začetku smo rekli, ker je to nek popolnoma zunanji šok, ki nima nekih notranjih vzrokov v gospodarstvu, po neki normalizaciji lahko pride do zelo hitre rasti. Jaz sem vesel, da smo imeli tokrat prav, ne samo pri nas, to drugje, kjer je bila to nekakšna splošna logika. Kljub temu, da pandemija še traja, so se pa očitno ustvarile razmere, kjer je možno vsaj približno normalno gospodarsko poslovati. Drug razlog je pa gotovo v tem, da večina držav v tem času pandemije, ker je šlo za nek zunanji šok, ni imela nobenih velikih zadržkov za zelo visoko financiranje tudi delovnih mest, pa ohranjanje delovnih mest, in od tod tudi po moje ta visoka zaposlenost v marsikateri državi, ne pa v vsaki. Ko govoriva o omenjenem mediju, ne, epidemija, tako pravijo, je ustvarila zmagovalce in poražence in da se bo ta razlika med njimi v prihodnjih letih v bistvu še povečevala. Zdaj, ali ko gledamo nazaj, ko gledate, preračunavate, kje se je ustvarila ta razlika med zmagovalci in poraženci, kje je del držav naredil narobe? Tukaj bo moje več faktorjev. Prva osnovna dilema vsake države, tudi naše, je bila, koliko se gre v ukrepe, ki zmanjšujejo nevarnost za širjenje bolezni, a ne COVID-a, ki so seveda absolutno nasprotni nekim ukrepom, ki skušajo ohranjati gospodarsko aktivnost, a ne, logično, zapiranje in gospodarstvo. Zdaj, tukaj so vse države na različne načine iskale ravnovesja v različnih obdobjih. Tako da, če bi kdo hotel govoriti o zmagovalcih in poražencih, bi moral seveda te podatke, ki jih je Economist objavil, prvič mogoče tudi malo bolj podrobno analizirati, drugič jim pa seveda ob bok postaviti tudi zdravstvene podatke, recimo o smrtnosti, predvsem tem, no, v času epidemije. Gospod Šuštaršič, odzvali so se tudi v največji opozicijski stranki, če gledava trenutno javnomnenjsko podporo, torej v stranki socialnih demokratov, ne, pravijo, nekateri podatki niso točni, da Slovenija ni med zmagovalkami, pravijo, da ima preveliko žrtov in gospodarske rezultate, s katerimi se ni zahvaliti, da bo končala obdobje z javnim dolgom 80 in več odstotkov BDP-ja. Ne. Ali tukaj vi vidite pač preprosto delo opozicije, ali je kaj na tem? No, najprej treba seveda reči, da če bi bila Slovenija na tej lestvici recimo predzadnja, od spodaj, ne od zgoraj, bi verjetno vlada zdaj iskala razloge, zakaj ta primerjava ni najbolj ustrezna. Tako se mi zdi, da od ene opozicijske stranke po svoje pričakovano, da to počne. Je pa seveda res, da tukaj je zelo jasno napisano v Economistu, kateri podatki so bili uporabljeni, za katero obdobje. In zdaj, če bi naredili primerjavo za neko drugo obdobje ali pa dodali še kakšne podatke, bi bilo mogoče razvrstitev nekoliko različna. Mislim pa, da zdaj ni toliko zelo bistveno, ali smo drugi, ali smo šesti, ali mogoče deseti na kakšni lestvici. Mislim pa, da je važno to, da je tukaj zelo jasno sporočilo, da je Slovenija v gospodarskem smislu dobro delala to krizo v epidemiji. In mislim, da je to nekaj, kar bi bilo morda bolje, če bi zdaj vsi vzeli tako, kot zamemo kakšne uspehe športnikov. Ne? Da rečemo, super, Slovenci smo nekaj dosegali, po nečem nas bojo zdaj bralci Economista poznali in marsikdo nas bo spraševal tudi, ko bomo šli v tujino, kako ste pa to dosegli. A ne? In zdaj,
mislim, da je za nas vse skupaj bolje, ne? Če si znamo priznati tudi kakšen uspeh, pa se z njim tudi pohvaliti in hkrati pa resno analizirati, ne na tak rokohitrski način, kaj pa morda ni bilo v redu in se z tega kaj še naučiti morda za naprej. Se epidemija bo še, se bo jim trajala kar nekaj časa. Ja, sami ste dejali, ne prav bi bilo, da bi se znali skupaj veseliti teh uspehov na področju gospodarstva, tako kot se uspehov športnikov, ampak zdi se, ne, da se niti ekonomisti niste enotno sposobni tega veseliti. Recimo včeraj v Daj razkrito, eden izmed sogovornikov, Jože P. Damjan, tudi ekonomist, ne, opozarja, s čim vse se bo morala soočiti naslednja vlada, ko se bo uveljavo morda vrnilo fiskalno pravilo, da se Slovenija pretirano zadolžuje. Ne. Gospod Šircelj to vidi drugače, kako pa vi to vidite? Fiskalno pravilo se nikoli ni nehalo uporabljati. Ne? Tukaj se moji kolegi motijo. Fiskalno pravilo, kot ga imamo mi v svoji ustavi, to je zame najpomembnejše, pa fiskalno pravilo, k kateremu smo pristopili na ravni Evropske unije, obe ti fiskalni pravili dopuščata povečanje trošenja v času epidemije. In hkrati naš fiskalni svet seveda vedno, ves čas med epidemijo tudi ocenjuje, ali so izdatke države preko teh meja, ki jih dopušča fiskalno pravilo v času epidemije ali ne. Zdaj tukaj na začetku, ali pa bom rekel raj na koncu, zdaj v zadnjem obdobju fiskalni svet bolj kritičen, kar pa seveda pomeni samo, da bo potrebno začeti zmanjševati državni primanjkljaj v naslednjih letih. To je normalno po eni takšni krizi, tukaj ni. To je izziv za naslednjo vlado, katerakoli bo. Je pa to izziv, ni pa to zdaj nek problem, s katerim bi lahko zanikal vse ostalo. Torej, če zaključiva ta pogovor, ne, so to strašenje s tem, da bomo morali vse te PKP-je, so to pomoč državljanom nekoč plačati in da bomo zategovali pasove kot leta 2012, so to vendarle pretirane bojazni? Mi smo leta 2012 zategovali pas ne zato, ker je bo treba karkoli vračati državljanom, od katerih smo se prej zadolžili, ampak zaradi tega, ker je tista vlada, ki je bila pred nami, pač imela zelo visoke primanjkljaje in zelo slabe gospodarske rezultate, zaradi česar se v Sloveniji takrat nihče ni želel posoditi denarja. To je bil razlog za varčevanje. In takrat, potem po sanaciji bank, ki jo je naredila naslednja vlada, je tudi takrat naš javni dolg prišel na približno 80% BDP-ja, pa se je potem v naslednjih 10 letih postopno zniževal sporedno z gospodarsko rastjo, ki je rasla in podobno se bo dogajalo zdaj. Ne? Če se je v zadnjih 10 letih lahko znižal, potem jaz ne dam razloga, da se ne bi v naslednjih 10 po koncu pandemije tudi znižal. Ne? Ja, torej zdaj je drugače gospodarske rezultate, kot smo slišala, so precej dobri in to vidijo tudi v tujini. Gospod Šuštaršič, najlepša hvala za vaša pojasnila. Ja, tudi vam. Hvala. Tako in s tem smo prišli do konca nocojšnje oddaje, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Spet smo skupaj jutri, lep preostanek večera. Glejte Novo24 TV še naprej. Lahko noč.